Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba, zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Zavijte se v mehko odejo, udobno se namestite v svoji postelji ter počasi in nežno zaprite oči. Skupaj naredimo počasen vdih skozi nos in še počasnejši izdih. Poglejte v notranji svet svoje domišljije, kjer se odvijajo čarobne zgodbe. Danes bomo potovali skozi čas in prostor v zgodbi z naslovom Prve snežinke. Smo pripravljeni? Pa začnimo. V majhni vasici, ki je obdana z gozdovi in prekrita snežno odejo, je živela deklica po imenu Tinka. Tinka je imela prav posebnega prijatelja, čarobnega snežaka po imenu Puhko. Vsako zimo, ko na nebu sramežljivo zablestijo prve snežinke, se Puhko prebudi in povabi Tinko na čarobno pustolovščino. Tokrat sta se odpravila na potep po gozdu, ki je bil prekrit z belim prahom svežega snega. Tinka je vsak korak spremljala s škripanjem snega pod svojimi čevlji, medtem ko se je Puhek valil po puhasti odeji, ki jo je ustvarila narava. Skupaj sta opazovala ptice, ki so na drevesih plesale svoj zimski ples, medtem ko so zvezde na nebu zaigrale nežno in čudovito melodijo. Vse je bilo mirno in tiho. Pot ju je vodila do jase, kjer so se na tleh risali čarobni vzorci snežink. Tinka se je usedla na štor in opazovala, kako se prav vsaka snežinka razlikuje od druge, kot majhna umetniška mojstrovina narave. Puhko pa je začel pripovedovati zgodbo o tem, kako vsaka snežinka nosi s seboj malo čarobnost, ko se spušča na zemljo. Moja draga Tinka,
je začel Puhko s toplim glasom. Vsaka snežinka, ki se spusti na zemljo, prinese s seboj malo čarobnosti. Pred davnimi časi se je z neba spustila mala snežinka po imenu Bleščica. Bleščica ni bila navadna snežinka, bila je posebna in čarobna. Ko se je dotaknila zemlje, je okoli sebe razpršila prav posebno čarobnost. Puhko je nadaljeval z opisovanjem, kako je Bleščica pustila za seboj sijajno sled, ki je razsvetlila vsak temen kotiček gozda. Njen dotik je prebudil drevesa, ki so začela s petjem v zahvalo. Veje dreves so se zazibale, da bi ujemale snežinke na svojih nežnih vejicah. In tako je nadaljeval Puhko. Vsaka snežinka nosi s seboj čarobnost, ki lahko spremeni svet okoli nas. A le tisti, ki imajo odprto srce in čuječ bodo opazili to čarobnost, se jo dotaknili ter jo občutili. Tinka ga je z zanimanjem poslušala. Začela je razmišljati o čudežih, ki jih prinaša vsaka snežinka. Postala je vse bolj pozorna na lepoto vsega okoli sebe ter začela ceniti drobne trenutke, ki naredijo življenje še bolj posebno in še bolj dragoceno. Od tistega dne dalje je Puhko redno pripovedoval zgodbe o čarobnosti snežink. In vsakič, ko so bele pahljače padale z neba, so vsi, ki so poznali njegove zgodbe, vedeli, da snežinke nosijo s seboj več kot le zimski okras. Nosile so sporočilo čarobnosti, ki je bilo dosegljivo vsakemu, ki si je upal videti svet skozi oči ljubezni in radovednosti. Puhku nikoli ni zmanjkalo zgodb. Vedno je našel čarobnost, ki jo je delil s Tinko. Tudi mi iščimo čarobnost prav v vsaki snežinki. Ko sta se Puhko in Tinka vrnila domov v vasico, sta se še bolj globoko prepustila čaru zimskega večera. Puhko pa je začel počasi in nežno toniti v sanje. A obljubil je Tinki, da bo vsakič prišel, ko bodo snežinke ponovno zablestile v novi
zimski pravljici. Zdaj, dragi otroci, ko se sproščate v svojih posteljah, si predstavljajte, kako se v gozdu blešči prvi sneg in kako vas puhko vabi na svojo čarobno pustolovščino. S počasnimi vdihi in še počasnejšimi izdihi se prepustite toplini snežnih sanj ter zasanjajte o mirni noči, ki vas bo popeljala v svet najlepših sanj. Srečno potovanje. Lahko in mirno noč vam želim. Lahko noč.